kako zelo radi se potepamo. Tokrat smo prišli na Štajersko, natančneje bomo obiskali priznano tekstopistko in se k njej kar povabili na kavo. Bomo videli, če nam bo Vera Šulinc odprla. Živjo, Vera! Živjo! A se lahko povabimo na obisk? Ja, z veseljem. Pejmo! Takole smo se povabili na obisk k eni najboljših tekstopistk pri nas, k Veri Šulinc. Vera domuje v okolici Celja, njena hiša pa je urejena do potankosti. Sproščen pogovor ob dobri turški kavi je minil, kot bi trenil. Vera rada kofetka s prijatelji, tu in tam pa ji odgovarja tudi kakšen trenutek samote. Odlična je pri pisanju besedil. Pred leti, ko jih je še štela, jih je bilo preko 1200. Znajde se v kuhinji, ob nedeljah se razveseli družinskega kosila, še posebej ponosna pa je na svojo družino. Stvar je čist preprosta, ponosna sem, da so vsi tako deleč prekopali, da so zdaj vsi na fakultetah, uspešno študirajo. Tudi no, eni zelo malo časa ostaja, ker pač medicino študira, ostala dva pa tudi se še z drugimi stvarmi ukvarjata. Pač najmlajša z glasbo, intenzivno, sin pa športom. Ko se otroci vrnejo čez vikend domov, kaj Vera takrat najraje skuha? Je takrat Vera ponavadi ni doma, če je sreča, ne, da sem na kakem špilu. Če pa sem doma, je pa pri nas nekako en tak, ena tradicija, da pridejo starši, ki tule čist bliz živijo, v nedeljo na kosilo in takrat imamo obvezno nedeljsko južno pravimo pri nas in sicer mora biti to župa, rečemo v naši vasi, krompir, pa meso, pa solata, to mora biti. Če še pa kaj drugega zraven, pa toliko boljše. Pa Vera kuha. Je itak. Pri njej se radi oglasijo številni glasbeniki, ki jo poprosijo, da zanje napiše besedila. Veliko lažje v verze spiše kakšno življenjsko zgodbo. Sicer pa so ansambli mnogokrat tudi zelo zahtevni, saj bi želeli, da zanje spiše nov hit. Ja, doskrat, ne. Doskrat, jaz imam pa čist druge želje, kaj bi oni meni povedali. Recimo, strašno rada imam, če ima kdo kako zgodbo, ki jo želi povedati tudi v besedilu. In mi potem to svojo zgodbo lepo pove, na dolgo in široko rečem ali pa napiše in potem iz tega naredim besedilo, ki ga ponavadi bolj tudi zelo radi izvajajo. Ena tvojih velikih uspešnic je Bela obleka Stanka Petriča. Kako je prišlo do tega sodelovanja oziroma je Stanko dal idejo, Vera je spisala, kako je bilo? Je Stanko, tako vsi poznamo, ne? On je pravzaprav en tak tudi dobrotnik za narodno-zabavne muzikante, mnogim je že pomagal, tudi men. In takrat sem rekla, Stane, le, če boš kdaj želel kaj zapeti, pa da boš rabil besedilo, jaz sem tle, jaz sem vedno pripravljena ti kaj narediti, ker je on je tudi tak človek, da mu lahko narediš besedilo, ker je zelo zanimiva oseba. In tudi Stane je tisti, ki men pove vedno zgodbo. In potem iz te zgodbe jaz lahko naredim besedilo, ki ga on rad prepeva in to je sigurno dober recept. Tudi pri ljudeh ponavadi taka besedila bolj pridejo do srca. V zadnjem obdobju kar največ energije posveča svojemu ansamblu, ki nosi zanimivo ime – Vera in originali. Z ansamblom je že zaigrala čez mejo, posneli pa so tudi že prvi videospot, vendar v nemškem jeziku. Originali so sami moji glasbeni prijatelji, torej prvi je že kar Aljoša Črnelč, kitarist, tudi moj partner sicer. Potem je Klemen Kladnik, ki smo tudi že prej sodelovali v ansamblu. Potem je na trobenti, ne, seveda, klarinetist je njegov sodelavec na glasbeni šoli Damir Fajfar. Potem je Boštjan Verzdovnik na baritonu in basu, Sandi Juk na harmoniki in pa kar moj sosed Luka Jutršek kot pevec. Verjetno si želiš, da bi z ansamblom ustvarila kaj posebnega. Po čem misliš, da boste bolj posebni od ostalih? Ja, zdaj neke nove zvrsti ne bomo izumljali, ne? Kdo je to mislil iz našega imena razbrati, to ne bo tako, ne? Ker mi smo pač narodno-zabavni kvintet, ponosni smo, da smo narodno-zabavni kvintet. Posebni bomo potem, da bomo delali na ploščah izključno samo svoje avtorske skladbe, to se pravi, da bomo vse napisali sami. Mogoče kakšno priredbo, ampak tudi ne narodno-zabavni skladb, ampak kakih drugih zvrsti. Verjetno vas malo vleče tudi čez mejo?
Ja, čez mejo smo že bili, ne, ker pač je usoda kvinteta je takšna, da se mora nekako pojaviti čez mejo, ker je pri nas trg preprosto premehen in nas so že poklicali in smo že odšpilali svoj prvi špil. Kako je bilo? Noro. Noro, odzivi so hudi, kaka dva dni sem samo odgovarjala na pošto. Res sem prav ponosna, da nam je tako dobro uspelo že prvič. Prepričani smo, da nas bo Vera v bodoče gotovo spet presenetila s kakšnim prijetnim besedilom in z novimi vižami, ki jih pripravlja svojim ansamblom.